Lep dober večer sem skupaj, lep pozdrav, nekaterim že drugič ali pa tretjič danes. Namen tega večernega srečanja ob zaključku obiska vlade Republike Slovenije v vaši regiji je, da dobite vi besedo in da eventuelno tukaj stremo še tiste orehe, ki so pomembnejši in ker je sestanek javen, tudi ob, bom rekel, neposrednem nadzoru ali pa v pogledu javnosti iz regije in širše v naše dela in naše reševanje problemov. Zdaj prej pa se lotimo dela, pa bi prosil župana občine Lendava, gospoda Janeza Madžarja, za kratek uvodni pozdrav. Hvala lepa. Spoštovani predsednik vlade Republike Slovenije, gospod Janez Janša, spoštovani podpredsednik magister Matej Tonin, spoštovani ministrici, cenjeni ministri, spoštovane državne sekretarje, sekretarke in sekretarji, kolegice županje in kolegi župani, cenjeni predstavniki gospodarstva in drugi nosilci razvoja v regiji, spoštovani predstavniki medijev, lepo vas pozdravljam in izrekam srčno dobrodošlico v Lendavi. Kedves vendigek, tisztelt egybegyűltek, sok szeretettel köszöntöm Önöket Lendván. Ponosen in presrečen sem, da smo se za zaključek današnjega vsebinsko bogatega delovnega dne srečali prav tukaj v Lendavskem hramu kulture. Temeljna pravila kulture narekujejo, da se pozdravimo in se zahvalimo. Zato naj ob dobrodošlici izrazim tudi zahvalo za odlično delo vlade Republike Slovenije, zahvalo za vse, kar je postorila za to, da ste uspeli na ravni Evropske unije izpogajati največji svežen finančni sredstev za Slovenijo v vsej dosedanje zgodovine. Zahvalo za to, ker je vlada brez odlašanja pristopila k temu, da lokalne skupnosti končno dobijo več finančnih sredstev. Ta sredstva so dobile vse občine, ne glede na politično pripadnost posameznika. Ta sredstva so ena najboljših naložb vlade, saj denar dobijo posredno občani, vsi državljani. Zahvala za to, da je vlada s svojo odločnostjo, z enotnostjo in uspešno začela in prepričan sem, da do konca leta tudi uspešno zaključila zgodovinski projekt naše mlade in male države vodenje Evropske unije. In na zadnje tudi velika in iskrena zahvala vsem ministricam in ministrom, državnim sekretarkam in sekretarjem, ter vam, spoštovani predsednik vlade, gospod Janez Janša, da ste skrbeli za to, da se v tako težkih trenutnih svetovne pandemije pomaga slehernemu državljanu pri pravočasnem zagotavljanju zaščitne opreme s preskrbo življenjskih prepotrebnih cepiv. V teh najtežjih časih ste uspeli z pravočasnimi in pravilnimi ukrepi ohraniti gospodarski sektor v odlični kondiciji, s tem pa ohraniti delovna mesta, kar je in tudi bo odlična popotnica za naprej. Državljani se vse bolj zavedajo, da je le spoštljivo in odgovorno ravnanje posameznega tisto, ki bo pripeljalo do pravega rezultata, torej kolektivne odgovornosti za svojo družino, za lokalno skupnost, za državo. Vsak posameznik družbe se mora zavedati, da je zdravje največja človekova vrednota. Zato spoštujmo zdravje, spoštujmo drug drugega, ter v skladu z majstrovo smelostjo, odločnostjo, voljo in vizijo okrepljene nacionalne zavesti, enotno presežimo razlike in premagajmo vse ovire. Hvala lepa za priložnost. Ja, najlepša hvala. Preidemo na naše delo, bi povabil še direktorja Državnega zavoda za statistiko za kratko predstavitev osrednjih statističnih kazalcev regije, pa potem še minister za zdravje gospoda Poklukarja, da nam predstavi epidemiološko situacijo v regiji, ker žal se še vedno spopadamo s COVID-om in je zelo pomembno, no, tudi od vseh nas, ki smo danes tukaj v dvorani, kakšna bo situacija v prihodnjih tednih. Prosim, direktor. Hvala za besedo, predsednik. Dober večer vsem.
državni statistiki vidimo Pomursko regijo, kot bom prikazal v naslednjih minutah. Osredotočil se bom na demografijo oziroma staranje prebivalstva, nekaj gospodarskih poudarkov, kot so zanimivi kazalniki iz področja kmetijstva in turizma in socialno-zdravstvenih vidikov. Pomurska statistična regija spada tako po velikosti kot po prebivalcu med povprečne slovenske regije. 115 tisoč v 27 občinah. Poseljenost in gostota prebivalstva sta pod povprečjem Slovenije, omogoča pa naravni relief, zelo enakomerno poselitev, veliko je ravnin, nekaj gričevja, to, kar je zeleno, se ne vidi sicer idealno, so pa gozdovi, ki jih je v tem delu Slovenije zelo malo. Nekaj osnovnih podatkov. Vaša regija, prebivalci v vaši regiji so najstarejši v Sloveniji. Kar 2,3 leta več, kot je slovensko povprečje. Kdor se rodi v tem trenutku, je njegova pričakovana starost manjša za 2,3 leta za moške in 2 leti za ženske. Delovna aktivnost je 7,7 odstotnih točk nižja, kot je v Sloveniji. V povprečju se je pa potrebno zavedati, da je v zadnjih 10 letih zelo narasla. Delovne migracije med regijami so v vaši regiji manjše, kot je to v povprečju Slovenije. Povprečna mesečna plača je 9. najnižja glede na 12 regij v Sloveniji. Kasneje si bomo bistveno bolj podrobno to še ogledali. BDP na prebivalca pa je drugi najnižji, 7500 evrov nižji od povprečja. Naravni prirast prebivalstva v vaši regiji je tradicionalno nižji, kot je v Sloveniji, vedno. Tudi takrat, ko je v Sloveniji rojstev več kot smrti, je pri vas obratno. Imate najvišji indeks staranja, kar pomeni, da je razmerje med mladimi in starimi na nek način najbolj neugodno. Za ženske 213, kar pomeni na 100 mladih žensk, 213 starejših, pri moških je pa to nekoliko bolj ugodno. Na desni strani je pomemben graf, ki prikazuje, da je ta indeks visok, vedno, da pa se v zadnjem času vzpenja. In glede na strmost krivulje je ta vzpon bistveno višji kot v povprečju v Sloveniji. Torej, trend je bolj izrazit kot v Sloveniji. Presežna umrljivost v letu 2020, korona letu, glede na petletno povprečje pred tem, je bila 23 odstotkov, v primerjavi povprečje Slovenije 19 odstotkov. To je bila druga najvišja regija po presežni umrljivosti v Sloveniji. Med prebivalci vaše regije je 3400 študentov, 8 odstotkov jih študira v vaši regiji,
49% v Podravju in 35% v osrednje slovenske regije. Po številu študentov na 1000 prebivalcev ste na zadnjem mestu, prav tako po deležu višje in visoko izobraženih med prebivalstvom. Seveda ta delež narašča, ker je pač dotok mladih ljudi, ki so bolj izobraženi, umirajo starejši, manj izobraženi, vendar je dotok teh bolj izobraženih počasnejši, kot je v Sloveniji, v povprečju. V Sloveniji je bilo okrog 9% v zadnjih 10 letih povečanja, pri vas odstotek manj. Pardon. Tole je tudi pomembno. Regionalne razlike glede deleža prebivalstva z višjo in visoko izobrazbo so velike. Druga indikativna stvar je, da je samo ena občina, in to je Murska Sobota, nad povprečjem Slovenije. Vse ostalo je pod povprečjem. Stopnja registrirane brezposelnosti. V tem trenutku beležimo rekordno nizko brezposelnost po celotni Sloveniji. Tradicionalno od leta 2002 naprej je v vaši regiji brezposelnost višja, kot je to primer za Slovenijo. Vidite pa desno, da so zelo velike razlike med posameznimi občinami, Rogaševci več kot 17%, Odranci manj kot 6%. Brezposelni, ki so brezposelni več kot eno leto, tukaj je sicer več kot v Sloveniji, vendar samo 1% več in v tem trenutku pada. Ženske imajo v Sloveniji, po celi Sloveniji, višjo brezposelnost kot moški. Je pa dejstvo, da v vaši regiji je razlika najvišja. Mladi 13,5% brezposelnost v primerjavi z 9% v Sloveniji. Delovne migracije relativno kot indeksi mestne občine in zaposlitvena privlačnost, vsi poznamo Ljubljano in Maribor kot absolutno zelo privlačni središči. Tukaj relativno vidimo, da je Murska Sobota praktično na nivoju Ljubljane na drugem mestu med slovenskimi mestnimi občinami. Če pogledamo notranje migracije, gre za tri pomembna središča, Murska Sobota, Gornja Radgona in Ljutomer. Za primerjavo dnevno prihaja v Mursko Soboto 8400 delovnih migrantov, in še kot zanimivost, v Maribor iz celotne vaše regije 1900 ljudi potuje vsak dan. Povprečne mesečne plače na 9. mestu, 8% pod povprečjem, se je pa treba zavedati, da če bi bili zdale v avgustu 2005, bi bili na zadnjem mestu z 13% pod slovenskim povprečjem. Torej, v teh letih je bil na tem področju dosežen bistven napredek. Kmetijstvo je seveda pomembna panoga v vaši regiji. Delež v regionalnem BDP-ju je drugi največji od slovenskih regij, večkratni, skoraj trikratnik slovenskega povprečja.
Po delovno aktivnem prebivalstvu ste na prvem mestu, absolutno gre za 3000 zaposlenih v kmetijstvu. Na desnem delu slike je pomembno, v zadnjih 10 letih padec delovno aktivnih, predvsem v letih 10 do 15. Delež kmetijskih zemljišč je visok pri vas, 48%, kar je bistveno več kot kjerkoli drugi, tudi v sosednem Podravju. To je glede na vsa zemljišča. Če pogledamo kmetijska zemljišča, potem vidimo, da je tudi tu delež bistveno više kot druge v Sloveniji, 84%, in da je velikost posameznega kmetijskega gospodarstva z 8 hektari v poprečju višja kot druge. Na sliki vidite podatke popisov kmetijstva 2010 in 2020. V celotni Sloveniji in tudi v vaši regiji je prišlo do bistvenih sprememb. Nekoliko se je zmanjšala površina kmetijskih zemljišč, tako v Sloveniji kot tudi pri vas. Površina njiv se je rahlo povečala, v Pomurju nekoliko manj kot v Sloveniji. Bistven je upad glav velike živine, v Sloveniji 3%, pri vas 13%. In če pogledamo govedo, 3000 glav goveda v 10 letih manj, v Sloveniji skoraj 1% povečanja, pri vas 9% zmanjšanja. Turizem. Značilnost vaše regije je usmerjenost na domače turiste, zelo visok odstotek, prvo mesto v Sloveniji. Povprečna doba bivanja turistov je tretja najvišja, ste pa tretja najpomembnejša turistična regija. Bistvene spremembe med tujimi in domačimi turisti, kot vidite na tem grafu pred korono, potem povečanje in bistveno povečanje večje kot slovensko domačih turistov in ustrajajo tudi v letošnjem letu. To so glede na Slovenijo precej drugačni podatki. Če pogledamo glede na hotelske goste in pa druge oblike nastanitve, potem ste močni v hotelskem turizmu, nekje pa lovite slovenski trend, kar pomeni, da se povečuje delež ljudi v apartmajih, zasebnih sobah, bungalovih in podobnem. 12 zdraviliških regij imamo v Sloveniji. Moravske Toplice so druga najpomembnejša slovenska. Od tujih gostov so pa pomembni Avstrijci, Nemci in pa Čehi. Razpoložljivi dohodek na prebivalca je najnižji v Sloveniji. Če si v času pogledamo, vidimo, leta 2000 je bil 23% nižji kot v Sloveniji, medtem ko sedaj je 7%, torej tukaj je pozitiven trend. Še nekaj osnovnih podatkov o zdravstvu, infrastrukturnih, po številu zdravnikov splošne in družinske medicine ste na 9. mestu po slovenskih regijah, na 6. po številu medicinskih sester, na 10 000 prebivalcev. Dve izraziti nevšečnosti.
izpostavljam na tej sliki, to so prekomerno prehranjeni otroci na prvem mestu v Sloveniji in pa bolezni srca in ožilja prav tako. Hvala za pozornost. Ja, hvala lepa. Še epidemiološka slika. Minister za zdravje, prosim. Najlepša hvala za besedo. Lep pozdrav vsem skupaj, tudi v mojem imenu, v teh za zdravstvo težkih časih. Kot vidite, se število okužb dnevno povečuje širom po Evropi in seveda ne samo v Sloveniji. Značilno se pa povečuje po seveda severnih poloblah in nekako stagnira oziroma stoji nizko na južnih poloblah. Skladno z letnimi časi. Tudi v zadnjih dneh sicer v okoliških državah, predvsem v sosednjih, ni bistveno drugače kot v Sloveniji. Kot vidite, se število okuženih na milijon prebivalcev tudi v sosednjih državah, bom rekel praktično marsikje, ne glede na cepljenje in na skoraj bi lahko rekel tudi včasih odrejene ukrepe, približuje slovenskim številkam. Kaj vse vpliva? Seveda na to ni enoznačnega odgovora. Zagotovo pomembno vpliva na zasedenost bolnišnic, precepljenost in zagotovo vpliva na hitrost širjenja izvajanja dogovorjenih ukrepov. Tukaj imamo številke dnevno okuženih dnevno v Sloveniji za zadnje dni, hkrati pa tudi zasedenost v bolnišnicah, se pravi skupaj se šteto COVID oddelek plus intenzivne in po zadnjem stolpcu zasedenost postelj v enotah intenzivne terapije, s tem, da je zadnji podatek opisan 275 od včeraj, da je danes zjutraj bil 285. 285 zasedenih postelj enot intenzivne terapije pomeni 30% več, kot smo imeli lanske, v drugem valu zasedenih enot intenzivne terapije. In danes zjutraj intubirani 204 pacijenti, se pravi pacijenti, ki so predihovani z aparaturami, se pravi z ventilatorjami, so ta številka 20% višja, kot je bila lansko leto na vrhu drugega vala. Ko govorimo o enotah intenzivne terapije, smo pred prvimi valovi epidemije imeli 223 intenzivnih postelj. Ja, danes jih imamo zagotovljenih na trenutek na oddelkih COVID 288 plus dogovorjene rezervne postelje za prehod preko kapacitet v naslednjih dneh, hkrati pa še 320 enot intenzivne terapije, se pravi govorimo o intenzivnih enotah terapije 3 in 2 po strokovni plati, se pravi teh je pa 320, te so pa pripravljene za bolnike, ki še vedno danes brez COVID-a zbolevajo za infarktom, za možgansko kapjo in za ostalimi nujnimi stanji, tako da gledamo, da lahko poskrbimo za vse, ki imajo življenje ogrožujoča stanja, hkrati pa seveda potrebno izpostaviti, da ta bistveno večja obremenitev, kot je bila kadarkoli v zdravstvu z vidika usposobljenega in pa predanega kadra, dosega tudi nekje svoje meje in seveda ne moramo vsi skupaj računati, da je slovensko zdravstvo neskončno zmožno in po drugi strani epidemija je družben problem. Ja? Zdravstvo je samo tisti del družbe, ki se sooča z najhujšimi konsekvencami oziroma najožji del, najožje grlo epidemije. In če hočemo obvladati epidemijo, moramo vsi skupaj participirati in podpreti ta trenutek zdravstvo in seveda pristopiti k prvemu in ali tretjemu odmerku cepljenja ter seveda izvajati dogovorjene ukrepe. Tukaj imamo relativni delež pozitivnih oziroma novookuženih, ki se preko dnevov spreminja. Imamo relativno visok odstotek pozitivnih, napram, če veste,
drugemu valu, pa tudi ostalim delom epidemije. In ko se v teh dneh pogovarjam z epidemiologi, je ključen podatek to, da večino na PCR testiranje pride že predhodno potrjenih oziroma pozitivnih ali s hitrimi antigenskimi testi ali s hitrimi antigenskimi testi za samo testiranje. Presajanje se je seveda v zadnjih dneh močno povečalo skladno z rastjo epidemije, tako da danes delamo trikrat več hitrih antigenskih testov kot pred dnevi in tudi epidemija oziroma število pozitivnih odkritih otrok v starostni skupini med 5 in 14 let se je v zadnjih 14 dneh povečalo za 60% z uvedbo obveznega samotestiranja v osnovnih šolah. Tukaj imamo občine, regije, kjer lahko vsak za svojo občino vidi, v kateri fazi je na včerajšnji dan. Pa ne bi zdaj nobene posebej izpostavljalo, lahko pa vsi vidite, da praviloma so občine Pomurja še v nedavno bile močno v porastu, sedaj pa že pomemben del se bliža stagnaciji oziroma tako imenovanemu platoju, kar nas seveda vseeno navdaja z nekoliko optimizma, kajti danes sem bil v splošni bolnišnici Murska Sobota za ekipo, kjer se z vsem maksimalnim angažmajem celotnega osebja, ki je praktično na najvišjih strokovnih in moralnih standardih, ne samo slovenskih, ampak tudi evropskih in svetovnih, se prizadevajo, da bodo poskrbeli za vse, ki potrebujejo v teh dneh pomoč. Ne nazadnje so svojo intenzivo povečali na način, da so pregradili tako imenovan recovery oziroma prebojevalnico operacijske dvorane in na ta način zagotovili še dodatnih 5 postelj v intenzivni terapiji. Kot vidite, je podobna slika v številnih občinah in seveda tisto, kar je pomembno, ne samo, da se bližamo tudi po številkah slovenskih platoj oziroma smo na platoju z vidika okužb, ja, pomemben je, da število pozitivnih oziroma okuženih dnevno hitro pade. Ne moramo si privoščiti platoja 3-mesečnega, kot smo ga imeli lansko let. Tega zdravstvo pri teh obremenitvah ne bo zmoglo. Zato je potrebno, da vsi skupaj maksimalno participiramo, podpremo zdravstvo in da dosledno izvajamo dogovorjene ukrepe. In tukaj bi izpostavil ponovno, ja, delo v doma. Ob prepolnih cestah, ki jih dnevno vidim, ko hodim v službo, se ta ne izvaja v obsegu, kot ga priporoča stroka. In na tak način ne bomo dosegali ciljev, ki si jih želimo in ki nas vodijo v boljše obvladovanje epidemije in razbremenitev zdravstvenih kapacitet oziroma obremenitev zdravstva, ki bo vedno imel še neke rezerve za eventualno poslabšanje. Če zdaj pride do poslabšanja, nimamo odgovora na to, kajti ni rezerv. Kar se tiče precepljenosti kot ključnega ukrepa za preprečitev težjih oblik bolezni, vidite, da smo v Sloveniji dosegali pri starejših od 18 let polno precepljenost pri 64% prebivalcev. Če gledamo pa seveda celotno populacijo, pa 54%. Ko hodim v teh dneh po COVID oddelkih in po COVID intenzivnih, je seveda na COVID oddelkih zbolelih, ki morda potrebujejo manjše odmerke kisika, 30-35% tudi cepljenih. Ja? Vendar redki pridejo v enote intenzivne terapije. 80% hospitaliziranih v enotah intenzivne terapije ni cepljenih. Ja? In ko hodiš, ja, po DTS-u, po hali, ki ima 28-1, druga 27 intubiranih pacijentov, enega zraven drugega, te kot zdravstvenega delavca prileti srh, se ti naježijo kocine in ni enostavno gledati to. Ni enostavno gledati nad posteljami letnik 91, 96, 80, 76, 74, 71. Transplantirance, ki so jim razpadla pljuča ob COVID-u. V klinični centri Ljubljana je do zdaj transplantiral 5 pljuč, nazadnje pred 14 dnevi, mlado porodnico, že mati večjih otrok, ki
ki zaenkrat srečno prestala vse skupaj in upam, da tudi uspešno okrevanje nadaljuje. Virus ne izbira in najbolje, kar lahko naredimo, je, da se zaščitimo s cepljenjem. Ko pa hodim po oddelkih, navadnih COVID oddelkih, je pa ključna ugotovitev to, da navaden COVID oddelk redko potrebujejo mlajši od 50. In zato je ključno, da starejši od 50 vsi pristopimo k cepljenju in se polno precepimo. Tukaj imamo precepljenost Pomurske regije, kjer je podobna vsaj pri, oziroma se je podobna kot pri slovenski populaciji, s tem, da procent zaostaja populacija starejša od 18 let, če pa gledamo celotno populacijo, pa je številka enaka. Tukaj so občine, ki prednačijo oziroma so na prvih mestih po precepljenosti. Danes sem na sestanku za zdravstveni domovi širom razpravljal, kaj še napraviti, da dosežemo boljšo precepljenost. Lahko bodo potem tudi direktori povedali, da kaj vse je bilo že narejeno za to, da bi dosegali boljšo precepljenost in pozitivna komunikacija in seveda po drugi strani stiska, ki jo doživljamo vsi ob tem, ko probamo omejiti epidemijo, vendar jo z brez enotnega pristopa ne bomo mogli. Ne? Če ne bomo pristopali zdaj k prvemu odmerku cepljenja in v naslednjih mesecih, najkasneje do začetka februarja, k tretjemu odmerku, se nam bo epidemija ponavljala kot plima in oseka, se pravi val za valom. Ja? In zato moramo v naslednjih dneh in pa mesecih ponovno ukrepiti vrste v cepilnih centrih oziroma pristopiti k cepljenju in seveda tega maksimalno dosežiti. Tukaj imamo na današnji dan zasedenost COVID postelj po bolnišnicah. Vidite, da je zasedenih 868 COVID postelj, pripravljenih je 1115 vsak trenutek. Tako da COVID oddelki kot taki ne predstavljajo ozkega grla, ga pa enote intenzivne terapije in tukaj je res kader, daje v teh dneh vse od sebe. To so posnetki iz enot intenzivne terapije in tisto, kar moramo vedeti v enotah intenzivne terapije, je, da poleg postelje in ventilatorja rabiš visoko usposobljen medicinski kader. In tega ne narediš čez noč. Šola diplomirane medicinske sestre traja 7 let plus 2 let trdega dela v enoti intenzivne terapije, da postane polno samostojna. Da ne govorim o zdravniškem poklicu, katerega fakulteta traja 6 let in specializacija za internista 6 let in potem še za intenzivista 2 leti. Tako da sem vesel, da smo v zadnjem letu uspeli tako pomembno povečati z angažmajem vseh strokovnih direktorjev in pa direktorjev bolnišnic kapacitete v intenzivah, vendar še enkrat podarjam. Ja. Nismo neskončno sposobni oziroma neskončno vsega zmožni. Zato potrebujemo vas, vsega od vas, da pristop k cepljenju, da z tem prevzemanjem odgovornosti in pa ščitenjem sebe in najbližjih okoli sebe pomaga, da zajezimo epidemijo. Toliko z moje strani. Hvala. Ja, hvala lepa. Zdaj najprej čestitke županom in prebivalcem tistih občin v regiji, kjer je precepljenost najvišja. Mislim, da so to Velika Pola, Nahodoš, Murska Sobota in Lendava. Poziv vsem, da skušamo te odstotke čim bolj povečati. Za izkušnje, ki jih imamo z primerjavo med tem in lanskim valom, kažejo, da je za razliko od tega, kar smo imeli lani, ta čas, ko nam je v domovih zaostarele, vsak dan umrlo nekaj 10 ljudi, ne, tudi 40, s tem, ko smo tam praktično pocepili vse varovance, to bistveno spremenilo na bolje sliko zdaj, kjer pravzaprav smrti tam ni, zaradi COVID-a in mislim, da, če se ne motim,
je minister dopoldan povedal, da je med vseh domovih okuženih kakšnih 20-30 stanovalcev brez kakih resnih posledic. Torej, cepljenje je edina stvar, ki dejansko pomaga preprečiti najhujše pri tej epidemiji. Cepiva imamo dovolj in naredimo vse, da bomo ljudi prepričali, da to orodje oziroma orožje zoper COVID uporabijo. Zdaj, toliko z naše strani v teh uvodih, glede na epidemiološko situacijo, mislim, da je prav, da smo spregovorili tudi o tem in če ima kdo v nadaljevanju tega srečanja kakšenkoli predlog za nas, kako ravnati, da bomo pač naš odziv izboljšali, se priporočamo zanj. Sicer pa je zdaj čas za to, da se oglaste bodi si tisti, ki ste svoje probleme v bilateralnih srečanjih že povedali, pa so take narave, da mogoče zaslužijo tudi širšo debato v tem plenumu. In če je kdo bil pozabljen ali pa izpuščen v pripravah na to srečanje in v sestanke včeraj in danes, da pač izkoristi to priložnost, ko je tukaj cela vlada in se lahko pač ta vprašanje javno postavijo. V pripravah na to srečanje pa včeraj in danes je bilo na stotine kontaktov in sestankov, veliko odprtih, enostavnih, konkretnih problemov smo rešili že v pripravah na to srečanje. Ponekod smo si začrtali poti do rešitve, ne, ponekod gre za recimo temu sistemske probleme, ki jih že nekaj časa rešujemo in bomo še nekaj časa in smo se mogoče dogovorili za pospešitev. V glavnem pa moram reči tudi z naše strani po teh vtisih ob tem obisku, ne, in v primerjavi tega, kar smo našli zdaj, s tem, kar smo našli ob zadnjem obisku v tej regiji, da je napredek viden. Ne, hvala vsem, ki ste se za to potrudili. Zdaj, tukaj ste župani, podžupani, občinski in državni svetniki, državni poslanci, predstojniki inštitucij, podjetniki, predstavniki verskih skupnosti, se pravi vsi tisti, ki na ramenih noste odločitve glede razvoja v regiji. In vse to ves trud, ki je bil v zadnjih letih vložen, je pač dal rezultate. Tudi statistika, ki je bila prej predstavljena, to dokazuje. Ne, kljub temu nas pa čaka še veliko dela, da pomursko regijo spravimo na in jaz verjamem, da smo tudi to sposobni nad slovenskim povprečjem in tudi to je eno od namenov tega pogovora. Zdaj, kdo želi besedo, naj se samo javi, mikrofoni so ob strani, tisti, ki jo prvi mikrofon dobil, lahko spregovori, prosim. Ko ste vsi prišli na vrsto, pač dokler bo interes, je beseda vaša, potem pa bomo mi na to odgovarjali in potem bomo zaključili. Prosim. Ja, dobro večer. Pa vsak, če se predstavi. Tako. Ker, meni je Metadej Ružič, jaz prihajam iz regijskega gospodarstva, drugače pa sem izpred nekaj tednov tudi na funkciji predsednika razvojnega sveta regije. Spoštovani predsednik, spoštovani ministrici in ministri, vsi ostali, zdaj, če bi res se nekako zadržali pri tej statistiki, mogoče bilo najboljše, da kar nehamo. Ne? Ampak tega se ne bomo storili, ker drugače ne bi ustrajali tukaj. V regijskem gospodarstvu namreč mislimo, da pa mogoče bi namesto tega lahko vam vsem, pa vsem nam zaželili dobrodošlico, recimo v regiji priložnosti. Zakaj? Trendi so namreč pozitivni. Regijsko gospodarstvo je v zadnjih 5 letih povečalo izvoz za 40%, dodana vrednost je zrasla za 22%. Namreč imamo veliko velikih, majhnih in srednjih podjetij, ker dejansko vsi mi, mladi ali malo manj mladi, najdemo svojo priložnost in ki zaposlujemo v zadnjem obdobju tudi tiste kadre, ki prihajajo iz drugih regij k nam. Se opravičujem, tukaj zelo slabo slišimo, če lahko bolj mikrofon. Ali pa če slučajno, no dobro, bom pa dal zraven mikrofon, ni problemo. V glavnem, hočem povedati tole, da dejansko v regijskem gospodarstvu menimo, da so trendi v bistvu pozitivni in da v tem smislu želimo nadaljevati tudi naprej.
tem trenutku imamo seveda pripravljenih več kot za 200 milijonov evrov projektov, čez 40 jih je, v razvojne investicije, v razvojni projekti in investicije, istočasno pa na nivoju razvojnega sveta regije pripravljamo regionalni razvojni program, ki ga bomo predstavili MGRT-ju, se pravi v skladu s tistimi petimi stebri naše regije, ki bomo dodali še steber digitalizacije. To pomeni, da bomo poskušali v naslednjem obdobju na polno izkoristiti vsa razpoložljiva sredstva državne pomoči, vse pa želimo tudi na nek način znebiti stereotipu, da smo regija, ki pričakuje, da bo namesto nas nekdo opravljal funkcijo razvoja in korakov naprej. To želimo danes v bistvu sporočiti vam, to želimo sporočiti državi, pričakujem pa tudi od države, da bo šla v pospešitev aktivnosti tistih investicij v državno infrastrukturo, pa ne se tiče transporta, kot je recimo, ne vem, izvedba soboške obvoznice, začetek aktivnosti za železniško povezavo Lendove z slovenskim železniškim omrežjem, da bo res urgentno rešila vprašanje izkoriščanja, učinkovitega izkoriščanja geotermije za potrebe kmetijstva in turizma, da bo pristopila k aktivnostim za vodno infrastrukturo za potrebe namaken za kmetijstvo, predvsem pa, da bo pristopila k aktivnostim za spostavitev izobraževalnega sistema, da bo podprla naše projekte, ki bodo služili k zagotavljanju tistim kadrov, ki trenutno so kot taki deficitarni. Pa naj si gre recimo za projekt Talent centra v Pomurju, ali pa recimo za tiste poklice tudi v zdravstvu, kot je prej omenil minister Poklukar. Skratka, zadeva ni z vidika gospodarstva in bodočnosti razvoja tako črna, izhodišče ni najboljše, v vsakem primeru pa mi smo pripravljeni s projektom na to in lahko zagotovimo le to, da bomo v bistvu poskušali maksimalno izkoristiti vso pomoč, ki nam se nudi. Ne bomo pa pričakovali, da bo tega storil nekdo na mesto nas. Hvala. Ja, ali pa bomo komentirali nadaljevanje, kdo želi naprej besedo, kar... Lepo pozdravljeni, torej v imenu Sveta Pomurske razvojne regije, v imenu 27 pomurskih občin trenutno predsedujem temu svetu, drugače pa sem župan obmejne občine Zmejo Srvaško, Stanko Ivanušič je moje ime. Lepo pozdravljeni, gospod predsednik, predstavniki vlade, ministrici, ministri, državni sekretari in seveda tukaj vsi zbrani. Tako smo se na regijskih organih dogovorili, da bova uvodoma spregovorila predsednik razvojnega sveta in pa predsednik sveta razvojne regije, zato bom tudi sam zelo kratek in samo nekaj poudarkov. Torej, v Pomurju hočemo poudariti, da vemo, kaj hočemo. Da ne mislimo samo jamrati, kritizirati, ampak da se predvsem želimo zanesti tudi na sebe, imamo cilje, imamo strategijo in bom za uvod uporabil nedavne besede v sredstvih javnega obveščanja enega od kmetov iz Prlekije, ki je dejal takole. Torej, gre za mladega ekološkega kmeta, naprednega in tak naprej, je dejal tako. V preteklosti so nas gledali po strani, da smo tam nekje na obrobju, nekje tam bolj proti mađarski meji, danes pa smo najmočnejša regija v Sloveniji. Gotovo je mislil na potencijale, ki jih imamo na področju kmetijstva, neizkoriščene priložnosti, turizma in tako naprej in tako naprej. In lepo je slišati enega kmeta, da tako optimistično govori v javnosti. Rad pa bi rekel, da res ni vse slabo, da včasih tudi nekako kot da ne vidimo, kaj smo v preteklosti torej postorili, samo da navedem primer pomurskega vodovoda, o katerem se veliko govori. Mi smo že nekje na pred 90% pokritosti in da smo imeli recimo 2014. 28.600 vodovodnih priključkov, da imamo v lanskem letu v zadnji podatek 40.300 in da sedaj izvajamo še nadgradnjo torej B in C sistema in bomo torej dodatno zagotovili še toliko in toliko
ljudem vodo in da bomo prišli res na tistih 100%. Tisto, kar bi še morda poudaril, da imamo pa območja, da si človek ne bi sanjal, da imajo marsikaj tisto, kar nimajo razvite ali pa tisti, ki se imajo sami za sebe bogati. Govoril bom zdaj samo o treh primerih iz okolja, iz katerega tudi sam prihajam. Pa naj mi ne zameri tukaj prisotno občinstvo. Glejte, prihajam iz majhne občine, ki ima 100% pokritost širokopasovnim optičnim omrežjem do vsake hiše, do hrvaške meje. Niste tega vedeli, ne, ampak za to nismo prosili ne države, ne nikogar in imamo to. Imamo 100% pokritost vodooskrbe in tudi odvajanje in čišenja komunalnih odpadnih voda. Torej imamo to infrastrukturo, ampak mi smo na res na obrobju, ob meji in smo se srečevali z mnogimi problemi, tudi arbitražo in tak naprej. Ampak žal nam je to, da pa vendarle, ko prostorsko načrtujemo in sedaj bom to mantro ponovil, ki smo jo ponovili večkrat, da je vendarle nekaj preveč ovir, da bi lahko z majhnimi spremembami in dopolnitvami občinskih prostorskih načrtov prišli na hitreje naprej. Povedal bom samo primer, kje se nam najbolj zatika. Recimo, tudi zaradi poplavne ogroženosti ponekod in nam določeni resorji nalagajo, da ena majhna občina izdela hidrološko-hidravlične študije za neko večje, širše območje in gre za ogromna sredstva za majhne občine. Vaš resorni minister pozna to problematiko, o tem smo že večkrat na združenih občin razpravljali, povedal je, da to treba spremeniti in da je tudi državni zbor pred leti sprejel sklep, da za državne vodotoke te študije mora napraviti država. To ni kritika tej vladi, ampak je to kritika nekemu sistemu, ki ga imamo, ki ga treba spremeniti. Rad pa bi dejal, da sem član predsedstva združenja občin, nekateri kolegi so tudi člani predsedstva drugih združenih, ampak moram pa povedati tukaj javnosti, da toliko odprtosti za dialog. Jaz sem že župan 22 let, pa še ni bilo. Tukaj, ki sedite, večina ministrov je, in ministric, tudi ministrica za šolstvo, so bili na teh razpravah v okviru teh združenj. Govorim zdaj o združenju občin Slovenije. Torej, dotaknili smo se vseh teh vprašanj in moram povedati, da sem bil tudi zraven, ko se je tudi marsikaj pozitivnega rešilo okrog razbremenjavanja občin, potem določanja tako imenovane poprečnine, primerne porabe, torej za letošnje leto, za prihodnje leto in še leto naprej, da je to dejansko občinam dano tisto, kar je po zakonu pripada, kar je bilo prej odvzeto in je to pravzaprav dano nazaj in hočem pa to povedati. Če je nekaj občinam dano, te lažje uresničujejo svoje programe, saj pa vse te investicije, ki jih v občinah izvajamo, so poleg tega, da so za naše ljudi, naše občane, pa tudi za gospodarstvo, pa tudi za kmetijstvo. Torej, tako da tu moram reči, da smo v tem dialogu bili zadovoljni, pa nisem član nobene politične opcije, da ne bote mislili, da se kak navijaško obnačam, ampak povem tisto, kar je resnica. Kar se pa tiče, samo zdaj zaključim, da se ne bali, da so mi kolegi župani rekli, da sem lahko dolg malo več kot 5 minut, kar se tiče regijskega načrtovanja, pa nekako pričakujemo, da je dano regijam skupaj z občinami nekako več svobode, da mi to načrtujemo, da mi kar vemo, kaj regija potrebuje. Ne? Da se nam ne bi narekovalo, kaj naj načrtujemo, da tisto damo regijske programe, kar regija res potrebuje. Jaz se samo spomnim predsednika vlade, da je ob eni priložnosti rekel takole, pa me naj popravi, če ni tako. Slovenija bo toliko razvita, koliko je razviti tisti najzadnji člen, najmanj razvita občina neko območje. Tako je razvita Slovenija. Torej, tudi mi se temu prizadevamo, da bi se Pomurje tudi enakomerno razvijali in seveda tudi Pomurje z ostalim delom Slovenije enakomerno, da ne bi teh negativnih kazalcev še prihodnih 10 let poslušali. Jaz se vam zahvaljujem, da ste prišli v Pomurje. Hvala lepa za torej, to, kar smo se tudi na različnih sestankah pogovarjali danes in včeraj in vsem skupaj želim tvorno razpravo še naprej. Hvala lepa. Ja, hvala lepa tudi z naše strani. Kar naprej.
Trije imate mikrofone. Aha. Izvolite. Hvala. Metod Grah, odbora za turizem in pa član za geotermijo pri Pomurski gospodarski zbornici. Glede, ena od dolgoročnih strategij Pomurja temelji na izkoriščenju geotermalnega potencijala, tako toplote, kot tudi njenega zdravilnih učinkov. Seveda je to komparativna prednost te regije in vse to je tudi zapisano v vseh naših dolgoročnih dokumentih. Vendar z sprejetjem uredbe 64/2012 so se pojavile velike težave za vse tiste uporabnike, ki ležijo ob nizkih vodotokih z 1 litra na sekundo pri pridobivanju okoljevarstvenih dovolenj odnosno njihovih obnovitvah. Zaradi česa? Zaradi tega, ker ta uredba, čeprav ti uporabniki spuščajo vodo tudi samo do 15 stopinj Celzija, kljub temu na letnem nivoju ne morejo doseči predpisanega letnega emisijskega deleža oddane toplote, kot to predpisuje ta uredba. Da je ta formula za izračun tega letnega emisijskega deleža oddane toplote neuporabna, so seveda podali tudi vsi izvajalci monitoringov odpadnih voda. Kot primer naj navedem, če neka naprava, da se bo lažje razumelo, ima 8 litrov možnosti, 8 litrov na sekundo, gre ta 8 litrov v tej formuli v števec, v imenovalcu je pa en liter pretoka vodotoka, ki je včasih tudi med poletjem suh. In seveda kvocient je koliko? Vedno je 8. Lahko mi karkoli zahteva je pa v tej uredbi, da mora biti ta kvocient 1. Pomeni, pri najboljši volji, recimo primer samo naših term, mi imamo 92% izkoristek in več kot to se ne da izkoristiti. Ravno zaradi tega imamo ti uporabniki ali imajo velike težave, tako že neki uporabniki v kmetijstvu in tudi v turizmu imajo že izdane inšpekcijske odložbe o prepovedi odvajanja termalnih toplotno izkoriščenih vod v te vodotoke. To pa dejansko pomeni tudi zaprtje teh podjetij in pa seveda posledično tudi vseh ostalih uporabnikov v Pomurju, saj večina uporabnikov v Pomurju pri geotermalne energije leži v nizki vodotoku 1 litra na sekundo. To pa bi seveda pomenilo izguba cirka 500 delovnih mest, cirka 43 milijonov evrov prihodkov, to si niti ne moremo zamisliti. No, ravno zaradi tega smo tudi pogledali in seveda Inštitut za vode Republike Slovenije je podal tudi analizo, ker je ugotovil, da vse naše konkurenčne države, to pomeni Madžarska, Avstrija, Slovaška, Hrvaška, ne uporabljajo tega letnega emisijskega deleža izračuna oddane toplote na letnem nivoju, temveč uporabljajo samo pravilnik, to pomeni maksimalni izpust vode 30 stopinj Celzija. Tudi mi imamo ta pravilnik, pravilnik 2 kategorije B. Ravno zaradi teh težav je pred 3 leti Svet Pomurske regije in Razvojni svet Pomurske regije dal pobudo takratni vladi za spremembo uredbe v tem segmentu za tiste uporabnike, ki ležijo ob nizkih vodotokih in pa ki ne smejo vračati to vodo nazaj preko reinjekcij, bodi si, da se je ta voda prišla v stik z kopalci, ker je okužena, mislim, okužena, kontaminirana in jo ne smemo več vračati nazaj v vodonosnik. Ustanovila se je tam delovna komisija, meni državo moram povedati, po več kot leto dni se ni zgodilo nič. V tekom tega leta smo dali novo pobudo, novi vladi, da za spremembo te uredbe in seveda na podlagi tega je bivša sekretarka gospa Ajda Cuderman napravila skupaj z direktorom direktorata za vode, gospodom Dejakom, sestanek na Pomurski gospodarski zbornici, ker smo se dogovorili in sklenili, da bo ministrstvo za okolje in prostor pripravilo spremembo uredbe do konca meseca septembra. Danes se žal do tega nič še ni zgodilo. Zato je naše resorno ministrstvo, torej ministrstvo za gospodarsko in razvoj, MGRT, podalo novi predlog pred 2 tednoma na ministrstvo za okolje in prostor za spremembo te uredbe. Da ne bom predolg, gospod predsednik, minister za okolje in prostor, ministerski zbor, naprošam vas,
v imenu Pomurja, vseh uporabnikov, da poskušate čim prej dopolniti to uredbo, ki bo omogočala normalno koriščenje geotermalne energije in s tem seveda ohranjanje delovnih mest in pa seveda nadaljni razvoj, stabilni razvoj regije. Hvala. Ja, hvala lepa. Smo o tem problemu govorili tudi zjutraj na sestanku vlade, bo minister potem pojasnil, kje vidi rešitev. Naprej. Tam na levi strani je mikrofon. Prosim. Hvala lepa. Aleksander Jevšek, župan mestne občine Murska Sobota. Najprej dve konkretni zahvali danes z ministrom za infrastrukturo in okolje in prostor in kolego gospodom Glavačem, županom Moravskih Toplic. Smo podpisali sporazum o sofinanciranju, s katerim bo omogočena gradnja obvoznice, ki je pomembna ne samo za Mursko Soboto, ampak tudi za goričke občine. Prav tako zahvala ministru za javno upravo, ki izjemno dobro koordinira delo Komisije za lokalno samoupravo, kjer smo veliko začetnih korakov naredili k izboljšanju položaja lokalnih skupnosti. Imam pa dve konkretni vprašanji za ministra za zdravje. Ali se vam zdi sprejemljivo, da Pomurje kot regija nima 24-urne zobozdravstvene ambulante? To je nesprejemljivo ne samo za prebivalce v regiji, ampak tudi za turiste, ki pišejo, da morajo ob vikendih po noči na nujne posege v Mariborsko zdravstveno ordinacijo. In drugo konkretno vprašanje za ministra za zdravje, povezano z demografskimi podatki, ki so, milo rečeno, katastrofalni. Bolezenska stanja zaposlenih v pomurskem gospodarstvu, pa tudi sicer, se pogostokrat ugotovijo pri preventivnih specialističnih pregledih medicine dela in športa. Nesprejemljivo je, da regija, kot je Pomurje, nima razpisanih mest za specialiste za medicino dela in medicino športa. V Murski Soboti, kot regijskem središču, pravzaprav upravlja to delo že upokojeni, 70 let stari, z vsem spoštovanjem, zdravnik, ki bo počasi odšel in te oskrbe naša regija nima. Hvala. Hvala lepa. Bo minister kasneje odgovoril naprej. Pa ni več problemov, to je v redu. Prosim. Dobar večer, spoštovani ministerski zbor. Dapčević Žan je moje ime, član upravnega odbora Skupnosti višjih strokovnih šol Republike Slovenije in pa direktor ene izmed višjih strokovnih šol Severovzhodne Slovenije. Zdaj jaz bi najprej pohvalil pogum in pa tudi pobudo vlade, da je v predkratkim razpisala razpis za podelitev koncesij na področju terciarnega izobraževanja, ki bo reševal, verjamem, tudi problematiko severovzhodne Slovenije. Bi pa ob tem kot predstavnik višjih strokovnih šol podal vprašanje, kdaj bodo razpisane tudi koncesije za višje strokovne šolstvo. Namreč višje strokovne šole smo edine šole v Sloveniji, ki izvajamo študij po tako imenovanem dualnem modelu študija v partnerstvu z gospodarstvom. In statistični podatki, ki smo jih pripravili skupaj z Statističnim uradom Republike Slovenije, kažejo, da naši diplomanti vstopajo na trg dela trikrat hitreje kot diplomanti univerzitetnih študijev, dosegajo že v sedmih statističnih regijah, to je v več kot polovici statističnih regijah, višje plače, kot v poprečju to dosegajo diplomanti visokošolskih strokovnih programov in imajo v poprečju 50-odstotno nižjo brezposelnost. Tako da tukaj predvsem ciljamo na nove, sodobne, digitalne in pa seveda inženjerske programe. Hvala lepa. Ja, hvala lepa. Naprej. Ja, očitno smo sprot večino stvari dogovorili, tako da, če ni več vprašanj pa predlogov, potem predlagam, da gremo na odgovore. Bi začel z okoljem, pa potem zdravje, pa šolstvo, pa kdorkoli bo še želel z našega omizja. Prosim. Ja, hvala lepa, predsednik, lep pozdrav tudi vsem. Zdaj začel bom s to geotermalno zadevo, polje pa še nekaj drugega. Zdaj,
Seveda mi zelo pozdravljamo, da vidi regija priložnost in prihodnost v izkoriščenju geotermalne energije, zato je potrebno za to energijo tudi odgovorno skrbeti. To pomeni, da energijo, ki jo dobivamo iz podzemlja, izkoristimo in jo in vodo vračamo nazaj, ne pa zlivamo mimo. S tem namreč skrbimo za nivo v vodonosnikih in dolgoročno možnost izkoriščenja geotermalne energije. Žal v preteklosti tega ni bilo. Na tem področju želimo tudi z novimi zahtevami doseči, da se voda, ki se črpa iz geotermalnih vodonosnikov, seveda v celoti termično izkoristi in kot taka vrne nazaj v preko reinjekcijskih vrtin ali pa seveda, če to ne gre, da v nek vodotok brez toplotnega onesnaževanja. Zdaj, jaz razumem naše sodelavce, da striktno vztrajajo na tem pristopu, ker to je dolgoročno edini sprejemljiv pristop. In mnogi v tej regiji se prilagajajo temu, kjer je to seveda tehnično možno. Obstaja pa tudi kak primer ali dva, kjer tehnično to ni možno. Jaz vem, da je bilo upozorjeno tudi na tak primer, iskali smo tudi kakšne druge tehnične rešitve, zato bodo in vztrajamo vedno in znova, da do konca probamo izkoristiti vse možnosti, da pride do reinjekcije oziroma maksimalne toplotne izkoriščenosti. Če pa to ni možno, kot v tem primeru, kot je bilo izpostavljeno, bomo pa za te izjeme izjem, res poudarjen izjeme izjem, prilagodili uredbo, da je v tem primeru tudi možen odpustek, vendar samo za obstoječe objekte in na način, da se strokovno tehnično izkaže, da druge možnosti ni. To smo danes in tudi z mojimi sodelavci na direktoratu dogovorili in v tem smislu lahko zelo kratkem pričakujemo rešitev. Jaz sem jim dal rok en teden, jaz verjamem, da bo to v zelo kratkem obdobju. Zavedajte se pa, no, tudi jaz prihajam iz krajev, kjer se je uporabljala geotermalna energija v termah Čatež 2200 tisoč kubikov letno. 2 milijona 200 tisoč kubikov letno. To je velika količina in se je voda na pol topla zlivala v Savo. Zato imamo stanje vodonosnika slabo, padale so nivoji, padale so temperature in seveda takšno neodgovorno ravnanje lahko privede samo do tega, da nihče drug ne more več dobiti koncesije zaradi tega, ker je stanje vodonosnika slabo in s tem je zapečaten tudi nerazvoj regije ali širše. No, take že stvari želimo preprečiti, zato seveda nalagamo tudi za mnoge, ki mogoče imate več izkušenj iz preteklosti, ko to ni bilo, mogoče malo prestroge zahteve. Toliko o tem, vendar se kot pravim, tam, kjer ne bote dobenega obrata zaradi tega zapirali obstoječega in bomo tam, seveda izčrpati pa je treba tudi zadnjo tehnično možnost, da do tega ne pride. To je ena stvar. Kar se tiče hidravlično-hidroloških študij oziroma tako manjih poplavnih kart, bolj preprosto povedano, pri načrtovanju razvoja je res, država je pred skoraj 20 letoma prevzela to obveznost nase, to ni storila do danes in nalaga vsem, ki želite izvajati posege v prostor, da izdelate preden vam država odobri, bodi si spremembe v OPN-ju, bodi OPN-je izdelavo teh HH študij. Mi smo tudi zaradi priložnosti, ki jih ponuja digitalizacija in načrt za okrevanje in odpornost, sprejeli odločitev, da bomo v prihodnjem relativno kratkem obdobju, je pa to obdobje leta ali dveh, pripravili za celo državo HH študije, ki bodo izdelane po enotni metodologiji in bodo podlaga za tako imenovan portal EMOP, to bo en portal, kjer bojo vsi okoljski podatki in uradne baze na enem mestu, kar bo bistveno olajšalo delo načrtovalcem prostora in razvojnim pobudam oziroma razvojnim predlogom občin. Tam na tem portalu bodo poleg seveda teh poplavnih kart tudi vsi podatki oziroma karte povezane z omejitvami, ki izhajajo iz varstva narave,
tudi iz podzemnih voda in ostali omejitveni dejavniki, ki vplivajo na posege v prostor. Tako da želimo s tem tudi precej pomagati pri nadaljem načrtovanju. Žal pa, ko sem prišel pred letom in pol, ni bilo ne sluha, ne duha v taki, v začetku tega, mi smo to zagnali, že delamo in verjamem, da bomo v vsaj do polovice prihodnega mandata to tudi naredili. Kot pravim, to je zelo pomembno za te spremembe OPN-ja, kar je bilo to izpostavljeno. Mora biti sam še to glede regijskega prostorskega načrtovanja. Upam, da bo na decembrski seji državnega zbora sprejet ZUREP, nov zakon o urejanju prostora, ki bistveno bolj določa tudi te tako imenovane regijske prostorske načrte, ki niso zaživeli pod ZUREPom 2 in tudi nova gradbena zakonodaja, ki odpravlja vrsto birokratskih ovir. Ta dva zakona bi bila že sprejeta, če ne bi del opozicijskih poslancev nasprotoval, da se tretja obravnava naredi tudi takoj po drugi obravnavi in moramo za en mesec čakati še na to tretjo obravnavo, čeprav je bilo sprejetih v drugi obravnavi zgolj nekaj amandmajev. Tako da verjamem, da bo ta nova zakonodaja tudi bistveno poenostavila regijsko načrtovanje. Pa še mogoče, ker sem bil danes tudi v Apačah za ostale obmejne občine. Jaz verjamem, da bomo še v tem mandatu vsaj na vladi sprejeli strategijo prostorskega razvoja Republike Slovenije in v tej strategiji dajemo obmejnemu področju, razvoju obmejnih področji, tudi kar se tiče posega v prostor in kar se tiče ohranjanja dostopa do funkcij države, ki funkcionira pomembnejšo vlogo kot doslej. Država se dela in ustvarja na svojih mejah, in mi smo temu v preteklosti tudi v prostorskem smislu, ko govorimo o razvoju teh območij, posvetili bistveno premalo pozornosti in rinili ljudi v mesta in v bolj obljudene predele, meje pa zapuščali in s tem slabimo tudi našo nacionalnost kot takšno. Tako da to se mi zdi tudi iz prostorskega vidika nesmiselno. Toliko hvala. Hvala lepa. Še minister za zdravje glede zobozdravstvene ambulante in ostalega. Hvala za besedo. Hvala tudi seveda za vprašanje. Kar se tiče stomatologije, nasploh v vzhodni Sloveniji je ta prepoznana kot insuficientna oziroma nezadostna, zato smo že v začetku leta podprli prizadevanja medicinske fakultete v Mariboru, da odpre program stomatologija, ki z letošnjem letom tudi prvič se vzpostavlja. Sicer je za Pomursko regijo značilno, da ima 60 stomatologov na 100 tisoč prebivalcev oziroma slovensko povprečje je 68. To seveda kadrovsko nezadostnost pa seveda je moč verjetno organizacijsko nadgraditi, da bi seveda bila zobozdravstvena obravnava možna 24 ur, vendar ta trenutek so pravila ZZS je taka, da zagotavlja zobozdravstveno oskrbo le ta čez dan, preko noči pa ne. Tako da tam, kjer so zobozdravstvene službe preko noči, so praviloma financirane strani občin. Je pa res, da je potrebno širom številnih programov, ne samo zobozdravstvenih v bližnji prihodnosti, ustrezno pripraviti pravilnik o izvajanju neprekinjenega zdravstvenega varstva, tudi stomatološkega, in seveda urediti to področje vsaj regijsko, da bodo vsi prebivalci lahko imeli dostop do omenjenih storitev. Kar se tiče morda še to stomatologije, naj povem, da so bili stomatologi v teh težkih časih eni bolj odzivnih pri pristopu prerazporejanja kadra v zdravstvene ustanove oziroma med zdravstvenimi ustanovami za zagotovitev zadostnosti v zdravstvu. Tako smo od koncesionarjev in zasebnikov v teh dneh uspeli prerazporediti praktično 200 njihovih zaposlenih. Sicer znotraj zdravstvenih zavodov so zavodi prerazporedili 2200 zaposlenih na COVID oddelke in pred samo tribuno smo govorili tudi z kolegom Ciglerjem, ki mi je povedal podatek, da smo v teh dneh iz zavoda za poslovanje v zdravstvo na novo zaposlili 218 kandidatov za področje zdravstva. Kar se tiče demografskih kazalcev in pa vezanih preventivnih programov, preventiva se začne že v otroštvu.
In letos pomladi smo, mislim, da po 15 letih podpisali pravilnik za preventivo otrok, ker mislim, da je pomemben napredek naprej. Zdaj vemo, na primer, za Prekmurje, da izstopa po prekomerni teži otrok. To je, bom rekel, problem in ta pravilnik to naslavlja in prinaša, bom rekel, rešitev v seveda doglednem obdobju. V aneksu 1, ki bo v naslednjih dneh na vladi, pa seveda tudi postavljamo financiranje teh programov, ki so bili s pravilnikom uveljavljeni, da seveda tudi praktično zaživijo. Kar se tiče medicina dela prometa in športa, je ta nezadostna po zasedenosti, bom rekel, celostno gledano po državi, ne samo v Prekmurju. In tukaj imamo kadrovski izziv in v naslednjih letih moramo tako kadrovsko kot organizacijsko postaviti verjetno oziroma nadgraditi trenutno mrežo. Tako da tukaj se z vami strinjam in tukaj imamo marsikaj za postoriti. Hvala. Hvala lepa. Šolstvo. Hvala lepa. Lep pozdrav vsem udeleženkam pa in udeležencem tribune. Izpostavili ste ključno razvojno vprašanje na področju izobraževanja. To so potrebe za nadaljni razvoj, ne samo izobraževanja, ampak predvsem širše gospodarstva in pa tudi razvoja družbe. To je nekaj, s čimer se tudi sami na polju resornem soočamo. Vse od prevzema mandata, pravzaprav od srednješolskega programskega načrta dalje, posebno pozornost namenjamo prav temu vprašanju. To pomeni konkretno tudi to, da podpiramo in dajemo zeleno luč odpiranju vseh novih programov, ki sledijo potrebam današnjega in jutrišnjega dne. Na polju srednješolskih programov smo tako v lanskem šolskem letu razpisali skoraj 200 novih srednješolskih programov po državi, kar nekaj prav tudi v vaši regiji. Danes recimo sem bila v okviru obiska na dvojezični srednji šoli v Lendavi, tudi seznanjena s tem, kako so se ti novi programi, ki smo jim dali zeleno luč tudi letos, zelo, zelo uspešno začeli izvajati z zadostnim številom vpisanih dijakov in kakšne so potrebe tudi naprej. Tako da vam na tem nivoju zagotavljam, da bomo to vrstno podporo dajali tudi v prihodnjem šolskem letu. To je namen pravzaprav izobraževalnega sistema, da gledamo korak naprej, da gledamo predvsem na to, kakšne so potrebe za to, kakšno znanje bo naša družba in pa v tej povezavi tudi gospodarstvo potrebovalo v prihodnje. Takšna sorodna zgodba tudi na področju visokega šolstva. Ravno prejšnji teden je vlada potrdila začetek razpisa za koncesije, kjer pričakujemo, da bo tudi v vaši regiji se lahko izvajalo še več predvsem programov izobraževanja medicinskih sester oziroma na področju medicinskega dela. Bi pa tule mogoče tisto, kar bi posebej izpostavila, tudi dejstvo, da na polju visokega šolstva v regiji imamo vsi skupaj tudi še en velik razvojni izziv, namreč nimamo nobenega visokošolskega samostojnega zavoda v regiji, ampak samo dva programa, ki se preko zasebnih visokošolskih zavodov izvajata tukaj v sami regiji. To je en del zgodbe. Naslednji del zgodbe v tej povezavi vajeništvo. Sistem, kako ste v regiji vzpostavili vajeništvo, je zgled za celotno državo. To je praktično skoraj da edini primer za izjemo še Škofje Loke, kjer sistem vajeništva v resnici funkcionira. Kjer imamo zadosten vpis, kjer razpisujemo lahko programe, za katere sami, predvsem obrtna zbornica, gospodarska zbornica, MGRT, sporočate, da so potrebe in potem zaposlujete kadre. Tako da, ko bomo in ker moramo revitalizirati tudi sistem vajeništva na nacionalni ravni, se bomo zanesljivo zgledovali tudi po vašem vzoru. In se vam tukaj res zahvaljujem, ker dajete signal tega, da ni
problema tam, kjer vsi mislijo, da je v napačni zakonodaji, ampak da je očitno predvsem potrebno na pravi način pristopiti. Tako da tudi v luči tega, to, kar je bilo na začetku omenjeno, talent centrov vsekakor ima našo podporo, o tem sem tudi informirana, ste se včeraj že kar zelo podrobno pogovarjali in predlagam, da v to smer tudi nadaljujemo z dogovori, z usmeritvami in pa potem tudi s konkretnimi dejavnostmi. Kar se pa tiče koncesij za višje šole, tukaj je pa zgodba bolj kompleksna v resnici. Prva je povezana s tem, da spet na sistemski ravni ne vemo v resnici, kaj so kreatorji s konceptom višjih šol, tako kot so zastavljene danes, sploh želeli. Više šole, recimo že, če pogledamo z vidika resornega direktorata, na našem ministrstvu ne spadajo pod direktorat za visoko šolstvo, ampak za srednje šole. Kar pomeni, da je šlo za poskus pravzaprav nadaljevanja ali pa omogočanja potem nadaljevanja hitrega neke poklicne zgodbe srednješolske, ne pa tega, kar je v bistvu koncept višjih šol in čemur je namenjen. To se odraža potem tudi na dejstvu, da je razpisanih mest na višjih šolah mnogo več od tega, koliko jih je zasedenih. In v tem smislu pravzaprav bo potreben en celovit spet žal sistemski premislek kaj in kako. Ampak, ko ga bomo delali, ga moramo delati točno s tem, kar ste izpostavili, z vizijo za naprej in z vprašanjem, kakšne programe potrebujemo in koliko in na kakšen način jih bomo podpirali. Tako da imamo to v mislih, vendar pa kot rečeno, tukaj bomo potrebovali še nekaj korakov, zato da bomo sistem res naredili takšen, da bo služil potrebam družbe in gospodarstva. In če mi dovolite še za sam konec, jaz bi se na tem mestu želela zahvaliti vsem županom in županjam regije, ker ste tudi v tem pri samem izvajanju novega oziroma aktualnega odloka pomagali ravnateljicam in ravnateljem z vašim glasom, z vašim delovanjem, zato da smo res lahko uspešno in relativno mirno začeli oziroma nadaljevali z vzgojno-izobraževalnim delom kljub tem zelo zahtevnim razmeram. Odstotek tistih, ki se z samim odlokom v šolskem prostoru ne strinjajo, je izjemno, izjemno nizek, praktično na dnevni ravni beležimo še večji padec glede na pretekle dneve. Danes sem bila na dveh osnovnih šolah, kjer so mi povedali, da v eni šoli, kjer imajo 150 učencev, samo eden ne obiskuje pouka zaradi tega, ker se ne strinjajo starši z samim odlokom. Na drugi, kjer jih je pa nekaj čez 200, pa je takih učencev 20. Tako da vas res prosim še naprej za pomoč, za sodelovanje tudi pri tem, pri tej vsebini, ker je pomembno, da imamo otroke v šolah in da dosledno nadaljujejo z svojim izobraževalnim procesom, ne glede na to, da je virus še kako močno med nami. Hvala lepa. Ja, hvala lepa, minister za kmetijstvo. Ja, hvala lepa, morda samo eno informacijo glede geotermalne energije. Kakorkoli naj se to sliši, ampak ta vlada je prva, ki je naredila razpis za sofinanciranje reinjekcijskih vrtin. V tem trenutku je razpis odprt od 22.10. do 22. decembra. Financirajo se stroški reinjekcijskih vrtin, torej za izpolnjevanje pogojev za učinkovito rabo tople vode in se financirajo torej, tisti sistemi, ki se bodo s to investicijo priključili na zaprt geotermalni sistem. To pomeni, bomo izkoristili toploto, vodo vrnili na območje črpanja. Govorim o področju kmetijstva. In sicer se sofinancira v višini vsaj 50%, v nekaterih primerih lahko pod določenimi pogoji tudi bistveno več. V tem trenutku je na razpolago sredstev za predvidoma dve ali tri reinjekcijske vrtine, odvisno kakšne prijave na ta javni razpis bodo prišle. Financirajo pa se iz tako imenovanega podnebnega sklada in če bo sredstev, oziroma če bo povpraševanja še več, bova zagotovo z ministrom Vizjakom poiskala vir sredstev tudi za podoben javni razpis v letu 2022.
To mislim, da je pomemben napredek za rabo geotermije na področju kmetijstva in sem res vesel, da sva z ministrom Vizjakom lahko, s kolegom Vizjakom lahko poiskala ta vir sredstev in tudi, da smo na vladi sprejeli uredbo, ki omogoča to sofinanciranje, samo kot dodatek tej debati okrog geotermije. Ja, hvala lepa, Jernej, infrastruktura. Najlepša hvala. Že uvodoma je bila omenjena tudi infrastruktura kot nujen pogoj za razvoj gospodarskih dejavnosti. Že pri prvem vprašanju in naj povem, da omenjena je bila vzhodna obvoznica, kot smo že slišali, je po kar nekaj letih usklajevanj danes bil podpisan sofinancerski sporazum, najprej seveda za sam zadrževalnik, ki je nujno potreben, če želimo potem graditi samo obvoznico. 25 milijonov evrov vreden ta projekt, takšna ocenjena vrednost. S tem se bo zagotovo izboljšala kakovost bivanja severnega dela Prekmurja, Goričkega, Moravskih Toplic, tudi Murske Sobote in nove priložnosti se s tem odpirajo. Omenjena je bila tudi železniška infrastruktura uvodoma. Naj povem, da železnica Beltinci Lendava in Lendava Redič je projekt, ki je zastavljen in začnemo s strokovnimi podlagami za umeščanje v prostor. To je bila že odločitev vlade, ko je sprejela posebno resolucijo pretekli teden in je ta projekt eksplicitno napisan. In to je tudi dogovor med vlado Republike Slovenije in mađarsko manjšino. In lahko rečem, da bo ta projekt zaživel. Ne samo zato, ker je pač to potrebno, ampak pogledajte, zakaj, na primer, smo brali v jutranjem listu, da je recimo 20 km stran to vrstna povezava iz Čakovca gor potrebna. Zakaj pre nas ne bi bila potrebna po slovenskem ozemlju? In da bi usporedno lahko razvijali logistiko iz Beltincev in tako naprej. Torej, iz ekonomskega vidika in vseh razvojnih potencijalov je ta povezava Beltinci-Lendava-Lendava-Redič pač potrebna. Tisti, ki so pač v preteklosti govorili, ne povem, da jaz sem na mizi dobil odgovore mojih predhodnikov, da pač ta povezava ne potrebna. Smo pač v zadnjih letu in pol te zgodbe spremenili, obrnili tok dogodkov in ekonomična upravičenost te povezave vsekakor obstaja. Sicer ne vem, zakaj bi bili mi tako čudni napram sosednjim državam in bi rekli, da to ne obstaja. Torej, ta projekt ga bomo izpeljali, gospod, to zagotovo. Kar se tiče še geotermije, oba kolega sta že spregovorila iz svojih področji. Jaz bom pa govoril zlasti o razpisu, ki bo naslednje leto objavljen iz sklada z prenovo. Namreč kar 20 milijonov evrov bomo razpisali evropskih sredstev, oziroma nepovratnih sredstev, za geotermalno energijo, torej za pridobivanje električne energije iz geotermije. In to smo s gospodom županom Mađarom z Lendave pred dvema urama govorila o temu, kaj ti imajo že pilotni projekt in s tem pilotnim projektom se bodo oni lahko prijavili skupaj z Elesom, se boste lahko prijavili na ta razpis. Speljati boste mogli to do leta 2025, do leta 2026 pa mora biti to vse funkcionalno. Naslednje leto so razpisana sredstva in vaš projekt, ki je že v fazi zelo visoke operative, če smem temu reči, je najbolj primeren, da se boste lahko na to prijavili in boste črpali evropska sredstva. 20 milijonov evrov je izklada za obnovo. Torej, priložnosti za geotermijo so, zagotovo. Bi pa rad omenil, tudi smo se pogovarjali z županom, zlasti geotermija za ogrevanje. Tukaj moramo tudi mi en pravilnik spremeniti in sicer, da to niso odpadne vode, ampak da lahko te vode, se pravi, to toploto tudi še enkrat uporabimo, kajti če na 45 stopinjah je še vedno uporabna. Torej, manevrskega prostora za izboljšave pri izkoriščenju geotermalne vode je apsolutno še veliko. Hvala lepa, minister za obrambo. Ja, dobro večer vsem skupaj. Če prefraziram kmeta, ki ga je v uvodu eden izmed govornikov rekel, da je Pomurje najmočnejša regija, potem to vsekakor velja za gasilstvo. Jaz bi prosil kolege, če lahko dajo gore na prezentacijo, ampak v 27 slovenskih občinah imamo 238 PGD-jev, kar je seveda izjemna stvar in tukaj se vam moram zahvaliti tudi za to,
da ste zelo veliko krat upoklicani tudi za pomoč drugim delom države, ko se zgodijo kakšne naravne nesreče. Tudi v zadnjih 10 letih pa je bilo v Pomurju za 11 milijonov evrov škode zaradi poplav. Zdaj, na tem mestu moram reči, da se je prvič zgodilo, da bomo lahko tudi na Ministrstvu za obrambo črpali evropska sredstva za potrebe zaščite in reševanja. Tukaj se moram na tem mestu seveda tudi zahvaliti ministru Vizjaku pa ministru Črnaču, ki sta tudi prispevala k temu, da bomo iz sredstev, ki so namenjena soočanju s podnebno pogojenimi naravnimi nesrečami, lahko črpali sredstva evropska za izgradnjo posebnega centra zaščite in reševanja, ki je namenjeno usposabljeno za poplave. Umestili ga bomo na tisto zemljišče, ki je z rdečo označeno in je v lasti Republike Slovenije, je pa to nasproti, če se predstavljate sedanjega EXPA. Zadeva v tlorisu izgleda približno takole, bistveno pa je, da bomo zgradili upravno stavbo, kamor bomo preselili izpostavo Uprave Republike Slovenije za zaščito reševanja iz Murske Sobote, pa regijski center za obveščanje, s tem bomo tudi naredili dodatne prostore v sedanjem prostovoljnem gasilskem društvu Murska Sobota. Potem se bojo sem noter preselile tudi vse ostale službe zaščite reševanja od Rdečega križa, Jamarske zveze do podvodnih reševalcev radioamaterjev. Zgradili bomo tudi posebne skladiščne prostore in s tem določene stvari sprostili v vojašnici Murska Sobota. Potem, kar je pa bistveno za prostovoljna gasilska društva, vidite tam čist gore na sliki, ker je nek stolp, bomo pa zgradili poseben vadbeni center, poligon za vsa prostovoljna gasilska društva. Zdaj, v teh koncih je gasilsko društvo v vsaki vasi, nekje morda tudi celo dva v vasi, in je bilo danes ogromno vprašanj, če bomo financirali izgradnjo razno raznih domov. Ne, bomo pa se financirali ta center, kjer pa bodo imela vsa društva možnost, da se vzpostabljajo. Bistven element tega centra bo pa za usposabljanje proti poplavam, poseben jez, poseben bazen, posebno trening območje, kjer se bo voda spuščala noter, da se bo lahko gasilci usposabljali, kako ravnati v primeru poplav. Tukaj imate neke slike iz podobnega centra, ki je zgrajen v Švici, kjer trenirajo, na primer, kako lahko voda zaustaviš z navadnimi paletami, ali pa kjer trenirajo in se usposabljajo, kaj se zgodi, če je v stanovanju voda in odpreš vrata, ali pa če obratno, če je pred stanovanjem voda in odre noter. Jaz mislim, da bo to en tak zelo zanimiv, modern vadbeni center, ki bo pa na nek način dal tudi posebno priznanje celotni gasilski organizaciji v Pomurju, ki je seveda v preteklih letih naredila veliko stvari in je zagotovo ena izmed najbolj množičnih in razvitih v Sloveniji. Hvala lepa. Želi še kdorkoli iz tega vladnega omizja kaj dodati na teme, ki so bile izpostavljene, karkoli. Tudi v dvorani vidim še en interes, ja, prosim. Lep pozdrav vsem skupaj. Sem Stanko Kapun, ki prihajam iz Kmetijsko-gozdarskega zavoda v Murske Sobote. Bom zelo kratek z vprašanji za gospoda ministra za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano. Pripravlja se dokument skupne kmetijske politike. Se pravi, z 25. novembrom dejansko mora biti ad acta zadeva končana, kot smo informirani. Z osnutkom lahko rečem, da na področju kmetijstva nismo zadovoljni. Imeli smo upanje s 1. julijem, ko smo imeli z ministrstvom sestanek Moravski Toplica, kjer smo predlagali določene zadeve in so bile takrat uslišane v dobršni meri. Zdaj pri tem zadnjem osnutku, ki je prišel pred nas,
pa dejansko zadeve več niso tako, kot so bile takrat na nek način že skoraj da dogovorjene. Zanima me, gospod minister, ali še vedno vztrajate, kar se tiče proizvodno vezanih plačil za žita, da se ukinejo, ker s tem boste dobesedno siromašili pokrajino ob Muri kmete in bodo na letni ravni zgubili 2 milijona evrov. Potem, ali še vedno vztrajate pri proizvodno vezanih plačilih, da pa vendarle za kmete, ki redijo pitance, te leta dobijo iz tujine, pa glede na to, da ne bodo imeli pogoja za IK, da se jim ne bo omogočilo preko tega SKP-ja pridobiti določenih sredstev. Namreč mi tu ugotavljamo v Pomurju na področju kmetijstva, da je to nonsens, kajti v preteklosti so kar nekaj naših kmetov z davkoplačevalskim denarjem, evropskim denarjem naredilo veliko hlevov in seveda kmetje niso krive, da na nek način telet ni in so vezani na uvoz. Mi smo predlagali, da vsaj 50% IK-ja, kot ga bodo dobili vsi drugi kmetje, ki imajo rojene teleta v Republiki Slovenije. Potem regionalno plačilo. Dejansko bilo je v Moravskih Toplicah povedano, da ostane 190 evrov. Zdaj smo že prešli na 156 evrov. Potem, da ne govorimo o ekološkem kmetijstvu. Vztraja se na 18%. Mi nismo proti temu, da ne bi bilo 18%, vendar razmišljamo realno in najverjetneje v naslednjem petletnem obdobju 18% nikakor ni mogoče doseči. Mi smo predlagali nekaj malo kot 14%. In seveda bi še lahko našteval veliko stvari in vi, gospod minister, ste dobili naše predloge najverjetneje tudi na mizo, smo jih poslali tudi Kmetijsko-gozdarski zbornici in bi želel danes pred tem skupom odgovore. Hvala. Ja, hvala lepa. Dokument se še oblikuje. Bo minister odgovoril, prosim. Ja, hvala lepa za vprašanje. Res je, javna razprava še teče, zato verjetno danes še ne bomo posregli z vsemi končnimi odgovori. Pa bomo začel od spodaj navzgor. Ekološko kmetijstvo zagotovo v Sloveniji marsikje predstavlja pomembno tržno nišo, tržno priložnost, poslovno odločitev posameznega kmetijskega gospodarstva. V tej regiji, kot smo videli že uvodoma v podatkih, ki jih je pripravil statistični urad, ta regija je regija, ki ima nadpoprečno velike kmetije v primerjavi z ostalimi regijami ali poprečjem v Republiki Sloveniji, ravno tako veliko več njiv kot drugje po Sloveniji. In zato že v tem trenutku v tej regiji je ekološko kmetijstvo manj razvito oziroma je manj kmetijskih gospodarstv prestrukturiranih kot drugje po Sloveniji. Zato smo mnenja, da in tudi s strokovnimi inštitucijami, tudi s Kmetijsko-gozdarsko zbornico, ki je ustanovitelj tudi vašega zavoda, da smo v Sloveniji sposobni ujeti teh 18% ekoloških površin, kajti marsikje bo treba iti verjetno v ekološke regije, zato da bomo osmislili kmetijstvo. Res je, v tej regiji je verjetno priložnost bolj, recimo temu, intenzivnega kmetijstva, tudi ekološkega, in tudi glede na površine kmetijskih zemljišč verjetno so ta kmetijska gospodarstva že pri klasičnem kmetijstvu bolj konkurenčna kot marsikje po Sloveniji. In zato menimo, da v Republiki Sloveniji lahko dosežemo ta cilj. Kot sem že dejal, ta delež je bil na koncu na nek način sprejet s konsenzom različnih deležnikov, tudi ekoloških kmetov in tudi Kmetijsko-gozdarske zbornice Slovenije, ko smo se o teh deležih usklajevali in pogovarjali. Res pa je, javna razprava še teče in do četrtka imamo še vedno čas za sprejetje pripomb. Vaše pripombe sem videl, sem jih imel na mizi in tudi prebral. Glede regionalnega plačila, oziroma, da bomo vsi razumeli, neposrednih plačil na enoto površine. Res je, bilo na začetku izračunano 190 evrov.
Ko smo predvidevali, da bi lahko pri tako imenovanem, bom zelo tehnično govoril, verjetno za marsikakšen del mizija, malo nerazumljivo, ampak vsem bom poskušal biti čim krajši. Pri neposrednih plačilih je po novem, skladno z evropskimi dogovori, potrebno 25% neposrednih plačil namen za okoljske vsebine. Torej za vsebine za tiste prakse, ki so okoljsko bolj sprejemljive. Temu mi rečemo SOPO v kmetijskem žargonu, ki ga poznate. No in prvotno smo pričakovali, da bomo zaradi relativno visokih vlaganj v programu razvoja podeželja lahko v tem delu, ko govorimo o neposrednih plačilih, upoštevali rabat. Ko pa smo vendarle skupaj z vami, z deležniki, z zbornico in s fakultetami, začeli pisati predloge ukrepov za okolje in podnebje v prvem stebru, smo ugotovili, da rabimo vseh 25% sredstev, da sploh lahko razmišljamo, da bi kmetijska gospodarstva dovolj nagradili za okoljske vsebine, za posamezne ukrepe. In tu je nastala glavna razlika. Torej, našteli smo skupaj z vami, to smo delali z zbornico in s fakultetami, preko verjetno blizu 30 ukrepov na travinjih, njivah, trajnih nasadih, zato da smo zadostili tudi vašim pobudam. To pa pomeni, da se nam, ker rabata ne upoštevamo, moramo vseh 25% neposrednih plačil nameniti za ukrepe za podnebje in okolje, se nam torej zmanjša osnovno dohodkovno plačilo na enoto površine. Vkolikor bomo racionalizirali število ukrepov v prvem stebru, se z lahkoto vrnemo nazaj na 190, s tem, da ponavljam, moramo zmanjšati število ukrepov, zato da bomo tista sredstva lahko razdelili na manjše število ukrepov, da bo vsaj nekaj 10 evrov na enoto površine vrednoten posamezen ukrep. Torej, to je prišlo čist na podlagi tudi številnih pobud in želja, ki smo jih imeli v fazi pred objavo tega zadnjega javnega zadnjo javno razpravo in zato je, ko govorimo o tej vreči, govorimo samo o razdelitvi sredstev znotraj ene vreče. Torej, jih ni več, jih ni manj, nikamor jih nismo dali, samo na podlagi pobud z terena, zbornice, inštitucij znanja, smo morali prerasporediti na ta način. In potem zmanjka sredstev in zato je ta dohodkovno plačilo temu primerno nižje. Ponavljam, vkolikor se dogovorimo in mislim, da se tudi na našem kmetijskem ministrstvu državni sekretar in direktor direktorata že intenzivno ukvarjajo s tem, kako zmanjšati število nekaterih ukrepov v ukrepih za podnebje in okolje. V tem primeru obstaja zelo velika vrednost, da to vrnemo nazaj na 190 evrov. Ja? Upam, da nisem bil prezapleten, ampak na nek način pričakujemo ukrepe, vemo pa, da če hočemo izvajati, moramo nekaj sredstva vzeti in v tem primeru jih lahko vzamemo samo tukaj. Drugi jih ni. Ne? Da smo zelo najasni. Tukaj bo jasen odgovor tudi na pobudo dodatnih nacionalnih sredstev. Če tudi dobimo dodatne nacionalne sredstva v steber neposrednih plačil, jih nikjer v Evropi ne morejo dodajati. Torej, prvi steber neposrednih plačil je v celoti financiran iz samo EU sredstev, tudi skladno s porazumom Svetovne trgovinske organizacije in tako naprej. Proizvodno vezana plačila za pitanje, pobuda za to, da gre predvsem IK pri mesu, je bila v bistvu sprejeta tistega 16. septembra ob 9. zvečer, ko smo na Kmetijsko-gozdarski zbornici zaključevali ta ključna pogajanja in je bilo praktično soglasno sprejeti konsens. Zato smo ga mi napisali v konsens obeh zbornic, mladih kmetov, sindikata kmetov in zadružne zveze. In zato smo ga napisali v to javno razpravo, oziroma v to drugo javno razpravo, strateški načrt in osebno tudi menim, da je to prava pot. Ampak, če se odločite v sektorjih drugače, tukaj nimam nobenih težav, kar pa spet pomeni, ne bo več 80 evrov na eno žival, ampak bo temu primerno manj. Ker spet samo sredstva razdelimo na večje število živali. Sredstvo je ravno to, kot jih je. To pomeni večje število živali, manj na eno žival, ker v absolutnem znesku je sredstvo to, kot jih je. In jih tudi ne moramo povečevati z nacionalnimi sredstvi, se ponavljam že odprej. Proizvodno vezana plačila za žita. Pri proizvodno vezanih plačilih, mislim, da lahko ponovim stave, ki sem ga tudi na Agri ponovil takrat v tisti veliki javni razpravi oziroma sestanku, ko smo ga imeli.
tisto sredo, ne, ob tudi jasnih opozorilih tudi strani kmetov v obliki protesta. No in takrat smo se jasno dogovorili, da pri proizvodno vezanih plačilih se ne moramo odločiti na podlagi politike, čustov, ne vem česa, na podlagi številk. In agrarni ekonomisti so nam pripravili številke, ne mi. Mislim, da boljših agrarnih ekonomistov, kot je ekipa profesorja Rjavca v Sloveniji, ne vem, če jih imamo, s celotno ekipo, ki so to delali. In so izračunali, kateri sektori so najbolj v težavah in štirje sektori so v največjih težavah. Žita so šele nekje na sedmem mestu, z bistvenim preskokom na vzgor in zato je edini inštrument, pri katerih jih lahko, za katere, s katerim lahko upravičujemo proizvodno vezana plačila, je inštrument sektorja v težavah. In mi bomo morali na komisiji dokazati, da je sektor v težavah, da sploh lahko upravičujemo proizvodno vezana plačila. Edina politična odločitev tukaj je, koliko sektorjev vključimo v proizvodno vezana plačila. To je, bomo rekel, odločitev vseh nas ali politična odločitev. In žita so po tistih kalkulacijah šele na sedmem mestu. Predtem so vse sadje in še zelenjava in šele potem so žita. Ker pomeni, če gremo mi na tako široko delitev proizvodno vezanih plačil, potem pa res trdim, da jih ne rabimo. Potem bolje, da ta sredstva vrnemo nazaj na osnovno plačilo, pa ne bo več 190, da bo morda 210 evrov na enoto površine, na hektar. Ker bomo ta sredstva tako razpršili, da ne bodo dosegli več nobenega učinka. O tem v bistvu govorimo, ampak tukaj v bistvu spremljam, bom zdaj politično odgovoril, mi jih lahko vrnemo nazaj, ampak jih bomo februarja še enkrat mogli vzeti, ker jih čez komisijo ne spravimo. Ker za ta sektor, verjamem, da bi preko tega sektorja lahko pomagali še prašičereji, pa govedoreji, zaradi krme in tako naprej. Ampak ga čez komisijo z 99% verjetnostjo ne spravimo v tej fazi neformalnega usklajevanja, ko ga imamo že tudi s našo slovensko predstavnico v komisiji, je bo tukaj odgovor zelo jasen. Matematično, če lahko dokažemo ja, vkolikor ne moramo dokazati ne. In jih imamo po vrstnem redu, kot sem že dejal, štiri izrazito slabe, to so tiste štiri, ki so zdaj ostali, močan preskok navzgor, še vedno ne bom rekel, da so sektori, ki niso v težavah, zdaj so vsi v Sloveniji, ampak močan preskok navzgor, potem mislim, da je zasadje, zelenjava in šele potem so žita. To je ključen argument in tukaj ne gre za obljubo ministra, tukaj gre za obljubo ministra samo v tem smeri, da tle ne bo politike, ne bo čustva, ampak bodo številke. In tudi smo že preigravali rešitve v tem delu in kot minister pa lahko obljubim, ja, zdaj kot minister, da pa bomo v fazi izvajanja, če je treba čez eno leto šli v ponovne izračune, če bodo izračuni drugačni, spremembo programa razvoja podeželja lahko spremenimo tudi proizvodno vezana plačila. Pa čez dve leti smo, koliko smo se dogovorili, da sredi programskega obdobja gremo v ponovne izračune in na podlagi številk določimo sektorje v težava. Tudi v tem programskem obdobju smo ravno na podlagi teh izračunov dodali, kot se verjetno spomnite, drobnice in so bile bodo v letošnjem letu prvič deležne proizvodno vezanih plačil. Torej, ta mehanizem je živ mehanizem, ni postavljen za celotno petletno obdobje in če je potrebno, bomo na koncu leta 2022 šli še enkrat izračunati, šli v spremembo programa razvoja podeželja, če bodo seveda številke drugačne. Seveda drugačne neko časovno obdobje, ne na en mesec, ampak tudi zdaj so agrarni ekonomisti, ki so predstavili to delali v tem daljšem časovnem obdobju. Najkrajše, kar se je dalo, upam, da je vsaj večina razumela te matrike na področju kmetijstva, ki so zdaj zelo zapletene, ampak v vseh državah članicah je isto. Ja, treba je razumeti to, da prvi steber skupne kmetijske politike evropski in tukaj so neka pravila, ki nam mogoče tudi v samičnih delih niso všeč, ampak jih ne moramo spremeniti in je to konstanta v SKP-ju, tako da to manevrski prostor predvsej zožuje, ni pa dokument še zaključen. Iščemo še nekatere rešitve. Mislim, da je tukaj še en interes v drugi vrsti, če mikrofon če daste. No?
Hvala lepa. Lep pozdrav tudi v imenu občine Beltinci, Marko Virak, župan. Danes smo verjetno s kolegi župani oziroma kolegicami županjami, gospodarstveniki in pa predstavniki nevladnih organizacij in pa vsemi, ki smo imeli možnost se sestati z vami, slišali ogromno pozitivnih stvari, tudi verjetno vi ste z naše strani slišali ogromno pozitivnih stvari, nekaj verjetno negativnih, nekaj izzivov, nekaj problemov. Danes tukaj na tem omizju pa še nažalost ni bilo pogovora oziroma je bilo premalo govora o po mojem, pa verjamem, da tudi veliko tistih, ki sedi tukaj, deli moje mnenje, največjem potencijalu oziroma največjem projektu, ki bo verjetno pred nami, to je Mednarodni logistični center v občini Beltinci. In tukaj se zahvaljujem tako ministru za infrastrukturo, bom prav tudi ministru za okolje in prostor, tudi MGRT-ju, da nekako poskušamo to zgodbo premakniti z mrtve točke, kajti zgodba se vleče že več kot 15 let. Slišali smo situacije, v kateri je Pomurje, slišali smo, da se je na izobraževanju popravljamo, da se tudi zdravstvena slika vseeno malce izboljšuje, da se tudi finančno stanje izboljšuje, vendar, če ne bomo imeli ustreznih delovnih mest, potem se bojim, da bomo v kratkem spet šli po tistih poteh, kot smo imeli možnost videti, recimo, ne vem, 2005 oziroma 2007. Tako da, jaz bi tukaj apeliral na vas, celotno vlado, da čim prej se sestanemo predvsem z državnim podjetjem Luko Koper, ki ima v občini Beltinci v lasti oziroma so lasti 65 hektarjev in dokončno dorečemo, kdo bo tisti, ki bo naredil prvi korak, to je vezano na prostorsko načrtovanje. Kajti, če pogledamo vse državne prostorske načrte ali pa občinske, se točno ve, kdo je pobudnik. Mi, nažalost, po dveh letih še vedno stopicamo na mestu in čakamo, kdo bo pobudnik. Verjamem, da občina Beltinci je vse, kar je bilo v njeni moči naredila. Mi smo se pogovarjali, ali bi to šlo prek DPN-ja, OPN-ja, ali bi imeli tudi skupni akt oziroma akt skupnega pomena, pa vendar vsi čakamo na Luko Koper in jaz bi prosil, da se v kratkem, čim v kratkem času sestanemo z Luko Koper, da se najde ta pobudnik, verjamem, da bodo oni ali bodo sami ali s konzorcijom še koga zraven toliko lepše in da potem po novem letu zakorakamo vsem tistim izzivom, ki nas v tem projektu čakajo, torej priprava aktov, potem pa nekako dejansko samo tisto trdo delo. Mi smo recimo tudi v občini Beltinci razmišljali širše, ne, nismo gledali samo logistiko, ampak tudi dajemo zeleno noto temu projektu, tudi zato smo navezali stike z investitorji vezano na pridobivanje vodika, pa še bi lahko naštevali, vendar zaradi nekih poslovnih skrivnosti pač smo malce bolj tiho, ampak tudi tisti green deal oziroma tisto zeleno noto smo priklopili in pričakujem, da bo vlada oziroma pristojna ministrstva, ki sem jih omenil, v kratkem sklicala ta sestanek, da res stopimo naprej. Hvala lepo in pa seveda hvala za vse to, kar je bilo strani te vlade narejeno, predvsem pri povprečninah in pa še bi lahko naštevali. Ja, hvala lepa. Ja, prosim, še zadnja intervencija, potem še odgovor. Hvala lepa, spoštovani predsednik vlade Republike Slovenije, gospod Janez Janša, predvsem za to, da ste uslišali zgodbo, ki smo že v Postojni, vemo, kdaj je to bilo, oziroma v Kranju, kar se tiče obmejnih občin in danes prvič slišim seveda konkreten predlog in hvala lepa. To je seveda dolgo, tek na dolge proge, ampak vseeno se izplača. Druga zadeva, ki jo pa danes ponovno dajem, ki sem slišal kar nekaj ministrov, vezano na vodo, vezano na seveda izkoriščenje vodnih vseh resursov, ki jih imamo tudi v Pomurju, tako ministru za obrambo, tako ministru za okolje, tako ministru za infrastrukturo in kmetijstvo na koncu, kaj pomenijo vsi vodotoki, kaj pomenijo vsa jezera, torej, če vse to uredimo in če vse seveda to vodne kapacitete izkoristimo, jih lahko tudi potem za namakanje, na drugi strani seveda preprečimo veliko poplav oziroma naravnih nesreč, bo minister za infrastrukturo seveda vesel, da ne bo toliko razritih cest, na drugi strani pa seveda tudi minister za okolje in prostor, ki bi imel lepe vodne površine in bodo vsi seveda tudi zaradi ribičev pa še kakšnega turizma zadovoljni. Zatorej,
dajem ponovno pobudo razmislek, kaj pomenijo vse vodne površine v regiji, ki jih lahko tudi na vse možne načine seveda izkoriščamo, na drugi strani pa jih moramo sanirati, tako kot konkretno Bukovniško jezero, torej prihajam iz dvojezične občine Dobrovnik. Drugo vprašanje, rekli smo, da imamo težave z kilami, tudi sam sem malo močnejši, ampak če bomo imeli zgodbo namakanja, bomo imeli zdravo hrano verjetno ponovno v regiji Pomurje in bomo lahko, seveda, spoštovani minister, to smo se že pogovarjali veliko krat, kaj pomeni in kakšna je možnost, da se kmetijstvo oziroma kmetje v regiji povežemo, ali je to klasična kooperacija, ali so to kmetijske zadruge, ker je pomembno, da v regiji naredimo. Jutri je za vse nas še en dober dan, tako da po dveh urah bomo tole zaključili. Hvala lepa. Se bom zelo kratek pa konkreten. Niko Miholič, podžupan občine Ljutomer. Za gospoda državnega sekretara z ministrstva za gospodarstvo. Namreč v mesecu septembru je bil minister Počivalšek v naši občini, kjer je podjetnikom obrtni zbornici predstavil seveda razpise, kjer prihajajo za razvoj turizma, digitalizacijo zelene seme iz ukrepa oziroma paketa za okrevanje po pandemiji. Gospod sekretar, zdaj me zanima bolj konkretno dve vprašanje, se pravi točno kdaj se pričakujejo ti razpisi in recimo v primeru turizma, kaj se pričakuje, se pravi nekaj bo seveda za obnovitev investicije v turizem strani privatnega sektora, kaj se pa dejansko pričakuje za občine? Ali bodo občine lahko iz tega ukrepa oziroma iz tega paketa za lahko mogoče investirale v obnovo turističnih objektov, ki so v lasti občin in podobno? Tako da, to je to. Hvala lepa. Hvala lepa, izvoli. Hvala za besedo, lep pozdrav vsem prisotnim. Ja, lep pozdrav. Lahko povem, da na Ministrstvu za gospodarstvo in razvoj in tehnologijo pripravlja kar se tiče tudi teča zaveza, da prvi razpisi načrta za okrevanje za digitalizacijo, katerega bi je plan, da podpremo 22 medtem ko lahko resarstva v praksi po domače povedano hotel 3 se poveže z nekim ponudnikom to na zvezdice in je seveda tudi izkušnja nekoliko boljša, po drugi strani tudi dražja in pa ter seveda tudi pobrani davki višji. Na drugi strani zato so tudi na dodatna sredstva in vkoliko lahko potem pocukate za rokav. Hvala še krat. Sva županu govorila in
investitorja in pa tudi poslovnega načrta. Zdaj, investitor potem seveda preko ministrstva da zahtevo za no je seveda, da ima konkretni investitor poslovni interes in da se identificira. Jaz mislim, da je to ključna točka, za koliko se pa lahko mi kot ministri vpletamo v delo tagov, čez kak te torej vedel sem, da prepoznavate pomen voda tako nadzemnih kot podzemnih voda za razvoj te regije. Mi na ministrstvu izvajamo vrsto projektov tu v smislu vodooskrbe, nadaljevanje pomurskega vodovoda BC, kar nekaj tudi projektov smo danes govorili glede čiščenja in dva odpadnih voda in še teh projektov bo tekom pravzaprav skrbeti za podzemno vodo in verjamem lahko voda, tudi s tem, kar je bilo danes predstavljeno strani ministra za obrambo, v smislu reševanja pred poplavami postane. Je pa seveda odprto vprašanje, kjer se struga poglablja in tudi vzdrževanje vodotokov. Tudi tu smo predstavljali in nekatere rane v prostoru, kjer imate težave, bodi se se jezera za moljujejo ali so pa struge nevzdrževane, je sedimen, tako da brzino in jaz verjamem tudi rezultati. Ja, interes tukaj je, Luka Koper ga izrazila prvi četa 2000, ko je kupila približno 60 določen koncesijskem območju, pa nekaj manj, ne, tam nekje. In tudi potem, takoj po mojem imenovanju za ministra, mislim, da smo bili skupaj v moji pisarni z direktorem, takratnim direktorem Luke Koper, pa še z vami, gospod župan, ostalimi predstavniki občine, pa še z enim zaposlenim Luke Koper, ki je v bistvu delal na tem projektu. Ga pa zdaj tega zaposlenega več temni, no, ker jaz vem, ne, ta zaposlen je vodil ta projekt, da se to nekaj naredi. Ne bom govoril, kaj so počeli, ker v bistvu res ne smem. Ampak, če ne bi bilo tega interesa, potem tako že v pisarni Luka Koper ne bi bila. Ne? Se pa res stvari odvijajo prepočasi, pa nadaja nekaj z optimizmom. Sicer po odzivih v javnosti sodeč. Ne? Je predsednik nadzornega sveta Luka Koper rekel, da bo potrebno zgraditi zaledna skladišča za Luko Koper. In uspel sem recimo razbrati po medijih sodeč, ne? Da je to recimo terminal Beltinci pa Sežana. Torej, kakšna bo nadaljni postopek, je predvsem odvisno od nove uprave Luke Koper, da je ne vem, kdaj bo imenovana. Jaz sem planiral, da če bi ta uprava že bila imenovana, da bi lahko tudi obiskali v okviru tega obiska Beltince, ampak bomo pač to preložili za en drugi čas. Je pa prav, da pač se tudi res se strinjam, Luka Koper s tej stvari pristopi mnogo bolj aktivno kot sicer, da se odkupijo zemljišča in dobi tudi poslovnega partnerja, ki se bo ukvarjal z logistiko. Sej, jaz sem že danes zjutraj na posvetu vlade dejal, da tukaj občina v bistvu prednjači, ker sami vozite partnerje, medtem ko pa je sam lastnik, v bistvu imel eno osebo, ki je želela konsolidirati zemljišča in pri tem je potem tudi ostalo, ker ta oseba, potem, če sem preobveščen, že nekje od junija meseca ni več zaposlena na Luki Koper. Ne. Kar se tiče podpore države pri tem projektu, apsolutno, sej, mislim, da ste štirikrat se stali se z državnim sekretarjem na mojem in ste o tem debatirali in podpora tukaj našega ministrstva, tudi da to vodimo like under umbrella project, ne, da se lahko vse na enem mestu usklajujejo stvari, bo šlo hitreje, ta podpora tukaj je, zaradi tega, ker sicer ne razumem, zakaj je Luka Koper prišla 15 let nazaj v tem tovrstne investicije. Ampak še enkrat povem, če je lahko priložnost za logistični center 20 km stran na hrvaški strani, ne, zakaj mi tukaj ne vidimo priložnosti? Ne? Seveda je priložnost, če na drugi strani meje. Torej, najprej prvi korak pa je, da dobi Luka Koper upravo, potem pa se bomo začeli naprej pogovarjati. Ja, hvala lepa. Zdaj, dobri dve uri ste minili in mislim, da smo večino tem izčrpali. Zdaj, na začetku pa
bilo omenjeno, da je en od, pa moram reči tudi Slovenije, Evrope, demografija. Zdaj ni bilo sicer navedeno, ampak podatek za lansko leto za regijo še posebej žalosten. Ne. Bilo je 1705 smrti in samo 832 rojstev. Se pravi, več kot še enkrat več ljudi je umrlo. In mi lahko zgradimo super ceste in stavbe in potem to bo nič pomagalo. Ne. Tako da se je treba temu problemu posvetiti. Ni regija toliko lepša, kot je Slovenija, to je skupni nacionalni problem, ki ga ni možno odpraviti čez noč, ne. To vsi vemo. Ne. Zgolj s tem, da neke transfere povečaš, tega rodnosti ne bomo dvignili, tako da to je pa zalogaj, ki se ga je treba lotiti skupaj, tudi načrtno. Vlada je ustanovila urad za demografijo, ki bo deloval v Mariboru in bo naslednje leto zaživel. Program za to, kako se strateško lotiti problema, imamo se v nekaterih državah, da posnemati, ampak še enkrat. Ne. Tukaj gre za kompleksno vprašanje, ki nisem ekonomsko ali pa socialno, nacionalno in potrebujemo tukaj delovanje vseh, tudi civilne družbe, vrednosti, prekratki. Ste bili obveščeni pa tudi iz bilateralnih srečanj, ne, v zadnjih tednih in mesecih se je izraziral evropskih sredstev, zato regijo odobrilo na desetine projektov, ne, praktično ni občine brez nekega projekta, od vrtcev, šol, domov za starejše, infrastrukture, investicije v zdravstvo. Tega bo zelo veliko in pa vsi tisti, ki ste odločevalci tukaj, računajte na to, da je treba priprave, ker se le da čim prej zaključiti in čim prej podpisati pogodbe, glede na to, da cene rastejo. Ne. In da je tisto, kar se mogoče danes zelo drugo leto vlagamo na srce, čas je tukaj zelo pomemben. Zdaj, v regijo bodo prišla tudi občutna sredstva iz sklada, ki je bil ustanovljen v Slovensko, zdaj, narodnostnim možnostima na obmeje, veljačim preskočiti. Razvoj regije bo kolikor večje bo dodano, kolikor več znanja bomo tukaj proizvajali, tako da tisti, ki ste odpirali vprašanje novih šolskih programov, koncesij in tako naprej, absolutno to mora biti prioriteta. In v zvezi s tem imamo tudi eno dobro novico, no, kot veste, je ena največjih energetskih družb v tem delu Evrope kupilo OMV in zdaj pa čakajo na vse te postopke pred evropskimi regulatorji. Ne, govorimo o MOL-u, MOL je firma, ki zaposluje 45.000 ljudi po Evropi. Bile so neke govorice, da naj bi sedež slovenskega dela podjetja prenesli v Ljubljano. Danes smo se sestali z vodstvom podjetja in so obljubili, da bodo ostali v regiji. In da imajo tudi večje načrte, se pravi, da se ne bodo selili tja, kamor se je nažalost zaradi centralizacije. Zato so li pač še selilo veliko v preteklih letih. V v tem času, ko smo se pripravili na obisk v regiji, smo detektirali tudi kar nekaj interesa malih in srednjih podjetij za razširitev proizvodne, tudi nekatere start-upe, ki se tukaj pojavljajo. Bo v naših močeh preko razpisov in vseh ostalih inštitucij, ki ima vlada, bomo to absolutno podpirali.
z pristopom tako imenovane pozitivne diskriminacije. Ne. Se pravi, da bo regija imela prednost v okviru istih pravil. Jaz sem prepričan, da ko naslednjič vlada pride v regijo, katero ko bomo pogledali statistične podatke napredek. Kako se ga spomnim, smo vse več optimizma, tudi predvsej več načrtov, tudi v Sloveniji naj bilo ljudi. Koli v Sloveniji toliko ljudi ni bilo zaposlenih, kar pomeni, da seveda lahko tega ne potrebe. Na strani je manj tistih, ki rabijo socialno pomoč. Se pravi, je to trojna dodana vrednost in v okvirih, ki naj trajajo, poskrbe tudi za dvojne zaostanke, ki smo jih pač pridelali. Nekatere smo tudi odpravili, tako da hvala vsem, ki ste pri tem, hvala vsem, ki da se regija dvigne na in nad slovensko povprečje. Zato zelo konstruktivno v včerajšnji obisk, pa tudi na vse ta nasvidenje do pač naslednjega obiska v regiji. Ostanite zdravi in pogumni.